Živjo, moje ime je Jerneja, dobrodošli na Frodixovem webinarju ta teden. Tokrat bo z nami spet Andrej. Kot veste, če nas že redno spremljate, je za tiste pa, ki še ne vejo, Andrej je pri nas zadolžen za upravljanje marketinškega informacijskega sistema. Postavil je že veliko takšnih kampanj in kampanj, kjer uporabljamo avtomatizacijo marketinga. In zato marsikaj ve o tem, marsikatero past je že pomagal razrešiti našim strankam, marsikatero past je sam odkril in zato je odličen govorec za današnji webinar, čaka nas zanimive pol ure, tako da mu kar prepuščam besedo. Dobro jutro vsem skupaj, tudi od mene. Torej zdaj, ta webinar nikakor ne govori o tem, da avtomatizacija marketinga ni pravilen pristop ali pa da je to, da je karkoli narobe z avtomatizacijo marketinga. Vsa se nam pa zdi, oziroma opažamo tudi pri skozi projekte in tudi pri sebi smo opazali, da pač je korak v pravo smer, nismo pa še vedno so pa možnosti za izboljšave. Ampak zdaj, ali smo že v projektu avtomatizacije, ali šele razmišljamo o tem, ali se pripravljamo na to, na večjih točkah nam lahko spodleti in pač v celem tem procesu od prve misli na to, da bi vzpostavili tak sistem, do tega, da tak sistem teče, je pač kar nekaj enih pasti. Jaz sem jih tukaj na kupu zbral take, tako kot sem rekel, take, ki sem jih opazil pri nas, ali pa ki sem jih opazil pri strankah, ali pa ki sem jih čisto opazil pri kakšnih študijah primera. In čisto za začetek, avtomatizacija marketinga ima zavajajoče ime. Ker v bistvu je pri avtomatizaciji marketinga zelo malo avtomatizacije, še vedno je veliko ročnega dela, ki sicer lahko, kateremu sledi, pač nek avtomatiziran postopek, ampak mislim, da bi lahko tukaj bolj govorili o transformaciji marketinga. Ker v bistvu nakupne navade so se spremenile, ena na ena komunikacija je tista, ki prinaša rezultate, pogovor, dvosmerna komunikacija, to je name of the game. In mi moramo v bistvu transformirati naš marketing iz tega klasičnega outbound marketinga, kjer samo pošiljamo neka sporočila v svet proti temu, da bi začel dvosmerno komunikacijo. In avtomatizacija marketinga se sliši nekaj tazga, da bi si rekel, aha, to vklopimo in potem ta stroj teče. V bistvu je to vse prej kot res, ker za avtomatizacijo marketinga rabimo v bistvu kar nekaj usposobljenega kadra, ker rabimo predvsej tehničnega znanja, da to vse skupaj res lepo teče. In rabimo zaposlene, ki bodo uskrbeli za dobro, za kvalitetno, za aktualno vsebino, ker brez vsebine nam marketing automation ne pomaga prav nič. In še ena stvar, ki jo moramo nujno narediti, je urediti ta proces, da so v bistvu vsi zaposleni v podjetju vsaj na nek način skoraj zagotovo povezani z marketingom. Torej mora v podjetju biti komunikacija, mora biti sodelovanje, zaradi tega se lahko pripravlja res koristno vsebino, da ne dajo inpute samo razvojniki, ampak tudi prodajalci ali pa obratno. Naslednja past, ki se nam lahko zgodi reže čisto na začetku, je to, da slabo naredimo svojo domačo nalogo pri raziskavi in izberemo napačno marketing automation platformo. Torej, v bistvu, če platforma ne izpolnjuje naših potreb ali pa naših zahtev, imamo problem. Lahko se nam zgodi, da smo zbrali platformo s premalo funkcionalnostmi, ker smo si želeli nižjo ceno. Mogoče smo zbrali platformo, ki je primarno namenjena B2B segmentu, mi pa delamo v B2C segmentu in gotovimo, da nam hitro število kontaktov ali pa število mailov prehitro raste, glede na to, kar naša B2B platforma zahteva. Pa se upravičujem. In skratka, če smo tukaj naredili napako in smo zdaj že uporabljamo sistem,
nas čaka veliko dela in veliko stroškov s tem, da bomo sistem zamenjali, ker jasno je treba prenesti vse uporabnike, vso vsebino, vse, kar imamo na platformi, moramo prenesti v drugo, pa še to ne moramo ponavadi prenesti čisto vsega. Torej, zgodovine kontaktov zaenkrat še nismo imeli sistema za marketing automation, iz katerega bi lahko to zares izvozil in uporabil v drugem sistemu. Tako zagotovo bomo nekaj podatkov zgubili, če naredimo to napako. Naslednja past, ki se nam lahko zgodi, je spet v bistvu, da že v fazi planiranja nismo zaobjeli vsega in smo v bistvu naredili slabo integracijo ali pa nepopolno integracijo. Ker ko po 14 dneh, po enem mesecu, pa pol leta uporabe marketing automation ugotovimo, da nismo trekali enega dogodka ali pa neke spletne strani, torej da iz nje nismo zbirali podatkov v sistem, je v bistvu prepozno. Zelo težko te podatke nadomestimo in delamo neke analize ali pa neke segmente postavljamo. Tako da vsaj te stvari, ki se v živo dogajajo, ki jih moramo v živo delati ali pa spremljati, moramo res takoj na začetku narediti. Zdaj, čist konkretno, kar se zgodi, spletna stran nam teče na www.spletnastran.si, imamo pa še trgovino na shop.spletnastran.si. Kaj se nam zgodi? Na hitro nekaj naredimo, damo tracking kodo na spletno stran, pozabimo jo pa dati na spletno trgovino in ravno tam, torej ravno te podatki brskanja uporabnikov po spletni trgovini so lahko sploh pri nekih takih nakupih, ki so več vredni, ker se ljudje dalj časa odločajo, so lahko to zelo, zelo ali pa neke najbolj koristne informacije, ki jih lahko prodajnik dobi. Torej obnašanje obiskovalca po spletni trgovini. Tako da to je nekaj, kar je treba zelo paziti in tukaj najbolj štartati pač z neko dokumentacijo, z nekim popisom tega, kaj imamo, kaj želimo beležati. Naslednja past je to, da smo se čist napalili na marketing automation orodje, koliko je to fino, koliko je to super, da bomo začeli komunicirati ena na ena, pošiljati personalizirane maile in vse to. In kupimo orodje, naredimo neko implementacijo, uvozimo kontakte in potem ugotovimo, da nimamo vsebine, ki bi jo tem kontaktom pošiljali. Ali pa imamo isto vsebino kot prej, samo neke ponudbe, neke akcije, torej nimamo tega inbound pristopa, kjer želimo kupca izobraževati, pošiljati neko koristno ali pa zabavno vsebino. In zgodi se točno to. Preberemo nek case study ali pa mogoče ocenijo to naši prodajalci, da recimo uporabnik potrebuje tri neke nurturing, negovalne stike z nami, preden je pripravljen na nakup, preden ga lahko prodajalci pokličajo. In mi bi začeli kampanjo, nimamo pa teh treh ali pa štirih ali pa šestih vsebin, ki bi jih potrebovali, zaradi tega, da to štartamo vsaj na eni skupini kupcev. Torej, to je v bistvu vsebinska strategija, pa marketing automation gre sta čez roko v roki, ker eno brez drugega ne funkcionira. Naslednja past je to, da dobimo orodje za marketing automation in v njega spravimo obstoječo marketinško strategijo. Torej, nismo naredili tistega, kar se omenil že na začetku, neke transformacije marketinga. Torej, imamo neko, recimo delamo, tedensko pošiljamo vsem kontaktom newsletter, ki zgleda nekako, da rečemo, 10% popusta na to, 15% popusta na to, pa pridite v našo trgovino, nahaja se tukaj pa tukaj. In potem mi dobimo marketing automation in začnemo te iste maile pošiljati samo skozi marketing automation. In kaj se nam zgodi? Imamo isti open rate, kot smo ga imeli prej, torej verjetno slab, click rate še manjši, konverzijo na nakupih, pa enako kot prej. Torej, plačujemo več za neko orodje, za nek proces, ki je mogoče zdaj majčkam bolj enostaven, ali pa niti ni nujno. Izplena je pa enako kot prej. Torej, urediti moramo tudi samo marketinško strategijo in v bistvu je idealen pristop ta, da se lotimo
strategije in vpeljave avtomatizacije marketinga hkrati, da v marketing automation vpeljujemo povsem nov proces in se ne delamo dvojnega dela. Naslednja stvar, v katera je ful velikrat problem, je to, da sta v podjetju marketing pa prodaja neusklajena. Torej, eno je, da morata marketing in prodaja delati na istih kampanjah, da morajo marketinške kampanje podpirati prodajne interese prodajalcev ali pa kampanje ali pa neke aktivnosti, ki jih izvajajo prodajalci. In to se včasih na začetku še dogovorimo ali pa se pač ekipe med sabo dogovorijo, potem pa ugotovimo, da manjkajo pravila in proces, kako in kdaj, kakšni so pogoji, da potencialna stranka preide iz marketinškega, iz marketinga v prodajo. Torej, kdaj je stranka tako kvalificirana, da jo mora nekdo iz prodaje poklicati, kontaktirati. Torej, ali so to, bomo to ocenili po nekem lead score, torej po nekih točkah, ki jih je kontakt zbral, po nekem konkretnem dokumentu, ki ga je prinesel, po neki konkretni formi, ki jo je spolnil, torej recimo forma želim ponudbo, ja, če tiste forme ne posredujemo naprej prodaji, smo verjetno zelo hitro izgubili stranko, ker če nekdo izpolne formo, da želi ponudbo, ponavadi želi tudi odgovor čim hitrejši. Ker če odgovora ne bo v dveh dneh, ker je nekdo to pozabil oziroma je to ostalo v marketingu, bo verjetno uporabnik začel iskati neko drugo mesto, kjer bo rešil svoj problem. Naslednja stvar, ki se dogaja, je to, da si umislimo marketing automation sistem in ga uporabljamo samo kot napredno orodje za email marketing. In torej naredimo mogoče nek email 2.0 iz našega prejšnjega email 1.0. Torej ga pošiljamo mogoče nekim targetiranim adremam, ločimo večkan vsebino, naredimo iz enega recimo 3 newsletre in jasno dvignemo open rate, click rate, tudi verjetno se nam vsa statistika izboljša, ampak jaz mislim, da temu še ne moramo govoriti marketing automation ali pa kakršnakoli automatizacija. Dokler ne začnemo res upeljevati tega, da spremljamo točno, kaj se še dogaja na spletu, da se odzivamo na aktivnosti na spletu, torej naprimer, ko nekdo prebere ta blog, mu začnemo avtomatizirano od prodajalca neko osebno pošto pošiljati z več informacijami o tem področju. Ali pa stvari je treba povezati med sabo. Torej, marketing automation ni samo orodje za email marketing, ampak je hkrati tudi moramo delati hkrati tudi na spletu. Naslednja stvar je to, da pošiljamo e-pošto, ki pa ne spodbuja pogovora. Torej, v bistvu, če pošiljamo, tako kot sem dal prej primer, samo neke ponudbe, to še ne pomeni, da bomo dobili nazaj neko dvosmerno komunikacijo, ker tudi nakup v bistvu še ni dvosmerna komunikacija. Vsak prodajalec mu bo povedal, da v bistvu pogovor ali pa dvosmerna komunikacija je tisto, kar prodaja. Torej, ko on dobi malo zainteresirano stranko na telefon, jo bo sposoben prepričati v to, da opravi nakup. Torej, recimo, zgodi se, da pošljemo oglasno e-pošto ali pa tudi zadnji zapis na blogu uporabnika, ko mu to preleti v e-poštni nabiralnik, ga zmotimo. In iz stališča, koliko je to moteče, smo v bistvu še vedno na enaki stopni kot prej pri klasičnem email marketingu. Torej, je to nek moteč dejavnik. In tega se moramo vsi zavedati, moramo razmišljati o tem, kako v bistvu poslati manj pošte pravim ljudem. Torej, da zmotimo, še vedno zmotimo torej vse prejemnike, ampak a bo nekdo prebral ali pa ne, bo še vedno vplival na to, a se bo nekdo odjavil od naše pošte ali pa ne. Torej, več komu bomo prave pošte poslali, manjše je verjetno, da se bo kdorkoli odjavil.
In če so, če se ne bo odjavil, če so mu naša sporočila koristna, nas zašteka, dojame, kaj mu želimo sporočiti, potem bo skoraj zagotovo kontaktiral nas, ko se mu pojavi potreba po temu, kar ponujamo. In to so v bistvu te glavne pasti, na kjere moramo paziti. In zdaj mogoče za konec. V bistvu tukaj pri posameznih pasteh nisem točno dajal odgovorov, ker so rahlo filozofska, določene stvari so rahlo taki filozofski problemi. Tako da sem se za konec sebe in vas sprašujem, a se lahko izognemo vsem tem naštetim pastem? In moje mnenje je, da ne. Kar pa lahko naredimo, je to, da se trudimo v naših aktivnostih biti boljši, torej da se manj osredotočamo na email naslove, na kukije, na tracking kode, tracking piksle, in da začnemo dejansko razmišljati o tem, da so na drugi strani računalnika, na drugi strani komunikacije neki ljudje oziroma prav posamezne osebe, ki to berejo, ki to spremljajo, ki to nekatere ta sporočila lahko cenijo, nekaterim grejo na živce. Probamo se postaviti v njihovo kožo. Ful moramo, sodoben marketingar mora imeti, se mi zdi, da res velik empatije za svojega prejemnika oziroma za tega, ki konzumira to vsebino. In druga stvar, da nam je cilj tega, kar delamo, komunikacija in ne pač neko targetiranje in segmentiranje in objavljanje. Torej, če razmišljamo skozi to, kako vzpostaviti komunikacijo, potem bomo veliko manj razmišljali o tako tehnično o tem, kako posegmentirati kontakte, ampak bomo razmišljali, kdo so ti kontakti, kaj počnejo in kako jih prepoznamo. In to je v bistvu vse. Če so kakšna vprašanja, jih prosim kar napište. Če ima kdo kakšno bolj konkretno vprašanje, lahko dvigne roko, pa mu lahko damo tudi dostop do mikrofona. Tako da Jerneja bo povedala, če imamo že kaj. Ok, vprašanj nimamo. Je pa Simona dvignila roko. Simona, ali želite kaj vprašati morda? Je spuščena roka. No, če imate kakšno vprašanje, kar res, kot sem napisala že v chat, ne mi jih kar povejte, morda mnenja. Ja, kot je rekel Andrej, marketinška automatizacija zna biti zelo zavajajoč termin. To smo že večkrat videli tudi pri naših strankah, ki se najprej nekako zapletajo v eno past poenostavitve tega pojma in si ne predstavljajo, da to je v bistvu resen tak projekt, katerega je treba stopiti premišljeno, pa s kar veliko ali pa z relativno veliko ene vsebine oziroma pripravljenosti vsaj na začetku na več dela. So pa potem seveda tudi rezultati ne samo vidni, ampak tudi merljivi, ker v današnjem svetu zelo pomembno, ker kampanje, kakršne so bile včasih, težko jih še upravičimo, vsi želijo imeti številke in rezultate in to dokazljive rezultate. Nekako v Frodixu se vedno pogovarjamo o marketinški avtomatizaciji po vsebinah na način, da ni samo pomembna vsebina, ampak tudi kontekst oziroma prava vsebina v pravem trenutku, pravemu prejemniku. In to je mogoče tista dodana vrednost marketinške avtomatizacije, da tudi z njo nekako izvemo, kaj naše potencialne stranke zanima, pa v kateri stopnji nakupnega procesa so. Ja, definitivno. Sprot moramo v bistvu ugotavljati, kako prepoznati stranke, kako prepoznati neka obnašanja, ali na spletu, ali skozi e-pošto in samo na ta način lahko ugotovimo, lahko začnemo pravo vsebino pošiljati pravim kontaktom, torej spraviti našo vsebino v kontekst k njim. In tukaj je tudi mogoče ena taka
še ena taka stopnica, ki jo mora marsikdo prehoditi oziroma nekako dojeti. In sicer, da marketinška avtomatizacija ni stvar, ki bi jo človek naredil, o tem smo že govorila v enem od prejšnjih webinarjev, sicer v drugem, v drugi smeri, ampak kakorkoli, ni stvar, ki bi jo človek naredil, postavil na mesto in potem pustil, da se odvija po svoje. Ves čas je treba preverjati, gledati, prilagajati, nobenih definitivnih odgovorov ni, stvari se spreminjajo v roku. Ja, včasih tudi v urah. Ja, resnici. Ja. Se ravno zato je mogoče ena pomembnejših stvari, ki sem jih želel danes sporočiti, je to, da je v bistvu avtomatizacija marketinga zelo zavajajoč pojem. Ker ravno zato, ker imamo vse podatke na enem mestu, ker je to nek tak velik obširen sistem, je zaradi tega toliko bolj živ, toliko več se dogaja v njem, toliko lažje nekaj, neke stvari pogledamo, neke stvari skupaj sestavimo. Zaradi tega, ker tudi za poročilo, če ga potrebujemo, če vedno vemo, kaj želimo, lahko nek segment ali pa neko poročilo naredimo v nekaj klikih, mogoče v eni uri. Medtem, ko včasih, ko so bili to razdrobljeni sistemi, smo mogli stvari izvažati, dajati v Excel, primerjati, sestavljati skupaj podatke, ugotavljati odstopanja, zakaj so odstopanja, kje so odstopanja. Mi smo v bistvu na koncu za poročilo porabili nekje 3 dni, ko je bila stvar že mimo. In v resnici se meni zdi, da je tist klasičen marketing, recimo s panoji ali pa s TV oglasi, veliko bolj avtomatiziran, ker tam res oglas naredimo enkrat, ga postavimo in damo roke stran in čakamo, da se stvari zgodijo. Torej, proces oglaševanja, torej ne brez tiste priprave, je v bistvu čist hands off in lahko bi temu rekel skoraj avtomatiziran. Ja, zagotovo precej bolj kot kot ti naši marketinški informacijski sistemi oziroma marketing automation platforme, s katerimi ja, se je treba ves čas ukvarjati, ampak nam pa res lahko zelo veliko dajo, če jih uporabljamo tak zdravo kmečki način, zdravo kmečko pametjo z nekaj sklepanja, pa če res pa ne smemo pozabiti, da na drugi strani so osebe s svojimi interesi in tiste interese jim moramo v bistvu mi nekako zadovoljiti. In pri tem nam lahko pomaga marketing automation. Ja, recimo, če razmišljamo o osebi na drugi strani, recimo, dober primer so drip maili. Ko mi drip mail sestavimo, rečemo, ok, to je prvo sporočilo, čez 3 dni drugo sporočilo in če je kliknil na to sporočilo, je čez 2 dni še 3. sporočilo. In to se nam zdi, ko razmišljamo o mailingu, o nekem procesu pošiljanja mailov, se nam to zdi čist mišljeno. Jasno, v ponedeljek pošljamo prvega, v sredo ali pa četrtek gre drugi in potem naslednji ponedeljek dobijo vsi zainteresirani še 3. mail. Ampak če pa razmišljamo to iz stališča osebe, nekega človeka, ki počne, on v ponedeljek dopoldne dobi naš mail, se majčkam zainteresira, gre na našo spletno stran, pogugla še podobne stvari, vmes dobi še mail od konkurence, potem vmes dobi še 34 drugih mailov, čist nepovezanih z našim procesom. V torek se mu zgodi 120 stvari, čist nepovezanih z nami. V sredo tudi, v četrtek dobi spet naš mail, mogoče takrat, če ima čas, spet malo poklika, spet najde še neke druge članke, ki ga nekaj drugega prepričajo. Čez vikend spet mogoče razmišlja o nas, mogoče, ali pa še bolj verjetno je pa, da ne. In potem v ponedeljek dobi še en mail. In res moramo razmišljati pri pripravi mailov o tem, da če se mi zelo navezujemo na naše prejšnje maile, ne bomo s tem zelo veliko dosegali. Nam se že zdi, ja, 3 maili zaporedoma, ampak ljudje v resnici se ne spomnimo, kaj je bilo en teden nazaj. Ali pa tudi, če nam nekdo da neko referenco, tako kot sem vam napisal pred enim tednom, bom rekel, aha, verjetno je res to napisal, ali bilo en teden nazaj, ne vem. In pogled iz druge strani nam ravno to omogoča, da pripravimo boljše maile, da bolj zastavimo proces. Mogoče ugotovimo, da nek drip mail
v določenem primeru sploh ni smiselno, da je mogoče dovolj en mail zelo direkten in povezan z neko zelo konkretno akcijo, ne vem, s prebiranjem enega bloga ali pa s klikom na nek gumb v blogu. Ja, pač nekako se vedno postavimo tudi v vlogo prejemnika. To je nekaj, na kar včasih pripravljalci teh kampanj radi pozabimo, pa se potem drug drugega malo opomnimo, kako pomembno je se postaviti v vlogo tudi prejemnika teh sporočil. Ok, če ni vprašanj, kot veste, vedno smo dosegljivi Andrej na svojem zasebnem mailu, lahko tudi na splošnega, pišete office@frodix.com. Naslednji teden imamo že nov webinar ob 10. uri, z nami bo Tomaž Lukman. Za danes pa samo še jutri dobite posnetek, kot vedno. Naj vas tale dež in mraz ne spravljata preveč v slabo voljo. Lep četrtek še naprej, pa lep konec tedna.